Prišli so s transparenti, ki so zgovorno pokazali, zakaj se zauzemajo. Mi smo za to, da se železnica modernizira, že pozno se modernizira. Če so pa takeli stolpi potrebni, ravno sred naselja, to pa ne verjamem. Zahtevo, da mora naložbenik prestaviti bazne postaje z 29 sportnih lokacij 600 metrov izven naselja, so predstavniki civilnih iniciativ izročili peticijo ministru, ki je dejal. Vsekakor smo pripoznali nujnost in potrebnost, da se ta, bom rekel, dialog odvija in da se te rešitve iščejo. Jaz upam, da jih bo možno na vseh lokacijah v nekem dogovoru najti. Tako kot so našli dogovor na včerajšnjem sestanku. Dogovorili smo se o načinu reševanja vseh spornih lokacij, od primera do primera. Da bomo na vseh lokacijah, ki predstavljajo za civilno iniciativo kot sporne, dela nemudoma ustavili in jih reševali v konsenzu z lokalno skupnostjo. In da bodo vsi dogovori potekali prek občin. Naslednji dogovor je bil, da bomo uredili pravno-formalni odnos, da se ne bi nameščala oprema komercialnih ponudnikov. To pomeni, da problem se začne reševati, in da so končno po 3/4 leta spoznali tudi v slovenskih železnicah na DRI in pa na ministrstvo, da bo potrebno spoštevati Aarhuško konvencijo. Predstavniki ministrstva pa niso pristali na zahtevo, da se morajo bazne postaje odmakniti 600 metrov od naselja. In tam, ker bo tehnično možno, bodo ti odmiki večji, ker bo tehnično težje, bodo ti odmiki verjetno manjši. Sklepati bo torej treba kompromise, rezultatov pa ne bo brez dejavnosti civilnih iniciativ in občin, pravi Šuštaršič.